Dober večer, lepo pozdravljeni. Hvala vsem, da ste prišli na današnji pogovor, ki se ga osebno izjemno veselim. Hvala založbi Sofija, hvala Neži Wilhelm za prevod autobiografije Howarda Zina. Zdaj bom pa pogledala. Ne morete biti neutralni na premikajočem se vlaku. Mislim, da je to nekaj, kar si velja ponavljati ne samo nocoj, ampak vsak dan znova. Z mano za tem omizjem, ki pa upam, da se bo potem tekom večera razširil tudi na vse nas in da se bo razvila debata, so takoj ob meni profesor dr. Žiga Vodovnik, politolog z Fakultete za družbene vede, avtor knjige Demokracija kot glagol, pisal pa je tudi o tem, kako se od agore premaknemo do cirkusa in kako demokratizacija in nova družbena gibanja v Sloveniji niso zares prinesla tiste demokracije, ki si jo želimo. Potem ob njem dr. Nina Vodopivec, antropologinja, raziskovalka z Inštituta za novejšo zgodovino, ravno kar prišla tudi oziroma se vrnila iz delovnega obiska v Ameriki. Avtorica tudi monumentalne študije in knjige o delavkah in delavcih tovarne Mura. Tu se ne bo nikoli več šivalo, je naslov knjige pod naslov Doživljanja izgube dela in propada tovaren. Ter ob njej dr. Mateja Ratej, zgodovinarka, raziskovalka na Inštitutu za kulturno zgodovino Znanstveno-raziskovalnega centra SAZU, tudi urednica biografskih študij v okviru zbirke Življenja in dela, področna urednica pri novem slovenskem biografskem leksikonu in pa tudi članica založniškega sveta založbe ZRC. Prav tako pa tudi avtorica številnih del, med njimi najnovejši Rožengrund, predtem Triumfator, svastika na pokopališkem zidu, ruski diptih, silhuete, so vse v bistvu zbirke oziroma knjige, ki so prišle izpod njenega peresa. Danes pa smo tukaj zato, da se bomo pogovarjali na nek način o odmevih in sporočilih Howarda Zina, ki še vedno živijo in ki postajajo na nek način vse bolj aktualna, še posebej v času, ko spremljamo genocid, spremljamo vojne, državljanske vojne, politično povzročeno lakoto. Hkrati vidimo tudi pohod fašizma in tukaj se zdi, da Evropa ne sledi več Ameriki, ampak je skor nekoliko pred njo, glede na desničarsko vlado oziroma skrajno desno vlado v Italiji, zmago skrajne desnice v Avstriji, prav tako na Nizozemskem. Ideje, ki so v resnici človeku mrzne, se širijo, dobivajo tudi vse več nekega medijskega in javnega prostora ter odmeva v političnem prostoru. V Ameriki pa tudi vidimo resnične skrbi, se zdi marsikoga, da bodo volitve, ki prihajajo na nek način odločujoče, hkrati pa strani mnogih, ki opozarjajo na hudodelstva, ki se dogajajo vsak dan in ki jih spremljamo zdaj že eno leto v Gazi, da pravzaprav ni prave izbire politične. Pa bi me zanimalo, mogoče Žiga, jaz bom tikala vse nas, upam tudi, da nekako uspemo vzpostaviti nek tak horizontalen dialog in pogovor ter razpravo. Ti sam si poznal Howarda Zina, se z njim pogovarjal, srečeval. Kaj te spremlja danes, ko recimo, ne vem, poskušaš razumeti, se soočati, svetovati študentom, kako misliti, kako razumeti, kaj narediti v današnjem svetu kot aktivni državljan, kar je pravzaprav sporočal Howard Zinn, kaj so tiste na nek način besede, dediščina, ki jih tudi sam prenašaš oziroma ki ti pomagajo skozi dan danes. Hvala za povabilo. Hvala za povabilo, hvala za vprašanje. Teh sporočil ali pa lekcij je ogromno. Ne? Tista, ki je verjetno najbolj živa ali pa aktualna, je na eni strani ta realizem, ki ga je Howard vedno delil in cepil z optimizmom. Ne? En izmed njegovih zadnjih tekstov je bil naslovljen The Optimism of Uncertainty oziroma optimizem v teh negotovih časih.
In tisto se mi zdi zelo pomembno, ne? Tista lekcija v eseju je sledeča, namreč, da so problemi, s katerimi se soočamo, vedno znova bolj zaostreni in drugačni. Ne? In zato tudi nekako ta naš politični arzenal, pa politični imaginarij potrebuje neko prevetritev. Jasno je, da smo priča neki krizi, ne? Krizi, ko gre sploh za iskanje alternativ. Ko pa pridemo do nekih alternativ, so pa včasih tudi del problema, v smislu tega, da ponuje nekaj, kar v bistvu ni mogoče doseči oziroma kar lahko zelo hitro vodi v dodatno neko cepitev, alienacijo. In zato včasih družbena gibanja spominjajo na vrtljiva vrata, ne, da tako hitro, ko stopiš, potem vse te nekako izplunejo. Ne. Še posebej danes, ko se soočamo z nekim sotočjem kriz, ki so res brez primere. Priča smo ne nazadnje klimatskemu zlomu in v tem kontekstu se mi zdi, da bi Howardova intervencija bila zelo na mesto. Ne. Jaz se zadnjih nekaj let intenzivno ukvarjam z podobnim projektom, kako sploh misliti upanje možnosti v času konca. Ne. Nekaj, kar bi lahko ne nazadnje imenovali paliativna politika, če tudi ni optimalne rešitve, zakaj vseeno afirmirati idejo demokracije, vzajemne pomoči, dostojnosti, ideje skupnega. Ne. Ker v nasprotnem primeru nam nekako sledi, oziroma večini sledi zelo pesimističen scenarij. Jasno je, da smo priča zelo zanimivi spregi visokega naprednega premisleka o tehnologijah, rabi, zlorabi teh tehnologij in potem nekih zelo konzervativnih projektov, obuja nekih parohijalnih identitet, nekaj, kar smo včasih lahko samo brali, ne, v leposlovju ali pa gledali v TV serijah, verjetno veste, katero serijo imam v mislih. No, to, kar je bilo pred nekaj desetletij ali pa leti, ne predstavljajo je naša realnost danes, še posebej, ko opazujemo politične dogodke preko Atlantika. Tukaj se mi zdi, da tista Howardova lekcija je ključna. Se pravi, kako vedno zna izumljati to alternativo. Ne? Tudi njegova osebna trajektorija je fascinantna. Ne? Kako je bil sposoben biti aktualen za številna družbena gibanja. Ne? Najpoprej kot aktivist znotraj ameriške komunistične mladine, ne? Kasneje nekak aktiven v protivojnem gibanju oziroma že za časa druga svetovna vojna, ne, nekak prespreševati smisel te vojne proti fašizmu, še posebej ironija, ne, ali pa njegovo spoznanje, da je bil poslan v tako imenovani Evropski teater na Queen Mary Second, ne, kjer so bili vojaki Združenih držav ločeni po barvi kože, ne, in kjer so imeli zdravnike, ne, kri, ki je bila namenjena za bojišče, ne, ločeno colored and colored. Ne. Potem gibanje za državljanske pravice, potem protivojno gibanje že spet v 70-ih in 80-ih letih. Potem zelo pomemben v prvih zametkih tistega, kar lahko imenujemo gibanje ali pa alterglobalistično gibanje, še posebej njegov angažma, ko je šlo za pomembne družbene, politične, ekonomske spremembe, ki so praviloma bile nevidne. Ne. Tukaj mislim na spremembe, ki so se dogajale v tako imenem pasu rje. Tukaj mogoče samo ena fusnota, njegov prvi sodelavec na Spelmanu, ki je bil količ namenjen zgolj afroameriškim študentkam. Tam je bil Howard Zinn prvi bil profesor in njegov asistent je bil Stoughton Lind. In Stoughton Lind je končal svojo zelo perspektivno akademsko kariero s tem, da je šel živeti v Ohio, kjer je bil vse skozi del nekako sindikalnega in drugega organiziranja delavcev, ki so bili pozabljeni. Ne? In ne samo delavcev, tudi tistih, ki so potem ostali brez dela. Se pravi, če ne nasloviš te, kar je Howard pogosto v pogovorih imenoval, et cetera, so, ne, vse te ostale, potem nekako ni možno misliti alternativo.
iskati nek čist politični subjekt, to je nekaj, kar ni bilo na vojem registra, ne. Ampak je bila neka želja ali pa celo nuja, želja oziroma nuja, povezati momente ali pa dele ameriške družbe, ki praviloma nimajo glasu v političnem procesu. In to se je pogosto dogajalo, če nisem predolgo, mogoče samo ilustracija enega zelo zanimivega projekta, kjer je sodeloval. Howard je bil svetovalec oziroma mentor in tudi nekak organizator pomembnega študentskega gibanja afroameriške mladine, SNCC, Student Non-Violent Coordinating Committee, ki je bil organiziran zelo drugače kot pa tisto, kar je praviloma bilo bolj deležno medijske pozornosti, SDS, Students for Democratic Society, ki je bilo nekako bolj kadrovska organizacija, top-down in tako naprej, kjer so se zelo lepo reproducirala spolna delitev dela in tako naprej. Skratka, tam je bilo ogromno težav. SNCC je bil zelo horizontalna organizacija, razumela oziroma prefigurirala tisto participativno demokracijo. In SNCC je bil en izmed prvih generatorjev nove politične opcije, ki se je kasneje organizirala pod imenom Rainbow Coalition. Rainbow Coalition, če danes to nekako greste iskati, ni ta nevladna organizacija Jesse Jackson, ampak je bila politična mreža različnih delov ameriške družbe, od latinoameričanov, ki so bili organizirani pod okriljem Oscarja Chavesa v Kaliforniji, do afroameriške mladine, do raznih spolnih in drugih manjšin. Verjetno veste, kako se je ta zgodba končala, še posebej, če poznate projekt COINTELPRO in tako naprej, in osebne zgodbe različnih protagonistov te zgodbe. En izmed teh je bil tudi Bobby Kennedy. Ne? In to je en izmed tistih večnih zgodb, ki ko večkrat premišljujem in tudi so večkrat premišljali, kaj bi bilo, ne? Če bi se takrat volitve obrnile drugače, ne? Da bi mogoče ZDA dobile predsednika, ki je bil nekak predsednik tistih, ki so bili izključeni, ne? Oziroma marginalizirani. Okay. Ne bom še z pod vprašanji tukaj trezala, ampak bom se mogoče poskušala navezati na ravno to dajanje glasu v bistvu ljudem, ki načeloma nimajo zelo veliko prostora in hkrati tej možnosti moči reinvencije samega sebe oziroma ne, na nove vzpostavitve posameznika, posameznice v prostoru. Pa se bomo prestavili v bistvu pač v slovenski prostor, v čas tranzicije, ko propadajo tovarne. Nina, kako je pisati zgodbo delavk in delavcev, ki so v resnici popolnoma ponižani, ki se jim razlaga, da so postali odvečni na nek način? A je mislim, mogoče tukaj sploh smiselno primerjati, kako je nekoč bilo, kaj je tisto, kar njih dela drugačne ali pa v drugačnem položaju, da bi lahko postali močnejši ustvarjalci in oblikovalci v bistvu sedanjosti, da bi si vzeli ne, na nek način večji kos mize. Kaj so bili izzivi, ko pride pravzaprav do zapisovanja, kar je verjetno ne, zgodovinjenje za prihodnje generacije, da bodo lahko brali, kaj so pravzaprav povedali tisti, ki se jih je želilo pozabiti in odriniti na rob v Sloveniji, ko smo ne, zmagoslavno in polni besed samohvale vstopali v kapitalizem, sjajni neoliberalni potrošniški sistem. Ja, zelo široko vprašanje, hvala. Ja, jaz bi se tudi najprej zahvalila za povabilo in za to, da ste mi sploh predstavili Howarda Zinna, ker moram priznati, da ga nisem poznala in sem prebrala to knjigo v slovenščini na poletu v Združene države Amerike. In sama sem bila zelo skeptična, a sploh iti letos v Ameriko, ravno zaradi te moje jeze nad ameriško politiko v genocidu v Gazi. In mi je ta knjiga nekako unesla že spet eno upanje in me je ganila prav zato, ker tako popisuje ta angažma in pa zavzeto številnih ljudi. Da vidiš, koliko je v bistvu ljudi, mejhnih nekih dejanj, ki v bistvu eno na drugo gradijo
eno drugo alternativno zgodbo. Mene je Howard Zinn navdušil ravno z optimizmom in z upanjem, s katerim tudi zaključi, in ugotovila sem, da sem si v marsičem z veseljem ga bi spoznala tudi sama, ker se mi zdi, da smo si v marsičem podobna, ker on tudi tako zaključi, da mu je tuje razmišlja pesimizem svojih prijateljev, zato ker v bistvu je v življenju srečo toliko veliko pri protestih, pri predavanju, toliko veliko ljudi, ki pa so angažirano delovali. In seveda on je pisal to že proti koncu življenja, je živel in deloval v bistvu več kot pol stoletja, v 20. stoletju. Je pač pisal v tej dolgotrajni spremembi, ki prihaja v zavedanju, v tem se v zavedanju, to se pravi v glavah ljudi, v načinu mišljenja, še vedno je eksploatacija, še vedno je diskriminacija, vendar nekatere spremembe so prišle. On je to, ob tukaj se referira na 90. leta, ko se je začelo pod vprašaj postavljati, gre za odkrivanje Amerike pa Kolumba ali gre za v bistvu invazijo nad Ameriko, in v bistvu v ta predavanja in te razprave so bili vključeni staroselski učitelji. Hkrati mi je zelo blizu ta njegov pogled preopraševanja enoznačne zgodovinskega makronarativa. Naj povem, da jaz sem socialna antropologinja po izobrazbi, ki delujem na Inštitutu za novejšo zgodovino, in meni je sploh to zelo blizu, pripovedi ljudi, ki se jih ponavadi ne vidi v zgodovini, čeprav Mateja bo ravno to predstavlja na drugačen način, Howard Zinn to predstavlja na drugačen način. Jaz sem rasla ob mojem očetu, ki se je boril ravno za to zgodovino, zgodbe deprivilegiranih in povsekdanjega življenja. Hkrati mi je zelo všeč, da Zinn že začne s to svojo pozicioniranostjo, to se pravi, vedno naše razmišljanje je produkt enega prostora, časa, ljudi, s katerimi smo komunicirali, knjige, avtorjev, ki smo jih brali, kar je zelo pomembno mi poudariti, predvsem v sodobnem neoliberalnem času, ker pač se poudarja, da je genialni posameznik tisti, ki se je vse izmislil sam, ker je pač problem tudi akademskega načina delovanja in točkovanja in skratka in projektov in tako. Ampak Zinn poudari, da v bistvu je del nekega skupnostnega prostora, razmišljanja in pa delovanja. Tako da ta pozicioniranost mi je tudi zelo blizu, kar pač to pove tudi, da je naše vedenje in to, kar pač mi predstavljamo in to, kar govorimo, je vedno samo en delen pogled. To se pravi, to se mi zdi, da je zelo pomembno, mogoče bolj za samo znanost, to je meni velikrat učitek zgodovinopisju, da poskuša biti vse obsegajoča, vse vedna in se premalkrat pozicionira, iz katere perspektive govori. Tako nekako sem jaz vstopila v to zgodbo postsocialistične tranzicije in industrijskega delavstva, na nek način po naključju, ko sem delala pred več kot 20 leti v Tehniškem muzeju Slovenije, in takrat sem prvič vstopila v proizvodno halo propadajoče tekstilne tovarne v Mariboru. In ta izkušnja me je popolnoma presunila. Te pogovori z ljudmi, ki so delali tam, s kakšnim angažmajem in zavzetostjo, so govorili o naši fabriki, o njihovih strojih in pa o njihovem delu, o povezanosti in pa o pripadnosti. Hkrati je Maribor se takrat soočil, Mateja lahko tudi to potrdi, ki prihaja iz tega okolja, z močno deindustrializacijo tudi v 90. letih, in je v bistvu ta makronarativ uspeha, slovenskega uspeha postsocialistične tranzicije postavilo pod vprašaj. Meni je ravno to, takrat so te ekonomske študije poudarjale, da Slovenija je med vsemi postsocialističnimi državami najboljš prišla, seveda s sklicevanjem na BDP, skozi tranzicijo, meni so pa ljudje pripovedovali popolnoma drugačne zgodbe in sem povsem hotla v bistvu pokazati, da je tranzicija zelo neenak proces, ki določene družbene enakosti še poglobi, vzpostavlja nekatere nove, neenak proces glede na regije v Sloveniji in glede na različne družbene skupine. In potem sem se v nadaljevanju pogovarjala s številnimi ljudmi iz tekstilnih tovarn po celi Sloveniji, največ s proizvodnimi delavkami. V tekstilni industriji je od 75 do 85% zaposlenih žensk, predvsem v proizvodni.
Tudi z drugimi profili, ampak proizvodne delavke so se mi zdele, da so tiste, ki so, oziroma proizvodne delavke in delavci, tisti, ki so doživljali največje spremembe tokrat, kar se tiče političnih pravic in pa družbenega vrednotenja. Hkrati pa ta velik poudarek na žensko in na ženske v industriji, ki še danes v bistvu v teh mednarodnih študijah deindustrializacije se v glavnem osredotočajo na moško industrijo, na rudarje. Zdaj prihajam iz Amerike z ene take konference, kjer pač sem edina, ki sem predstavljala ženske v industriji. Marija Cigale je v 90-ih letih pisala, sociologinja, da medtem, ko se na glas rešuje številne druge tovarne, tekstilna industrija umira tiho. Zdaj je to vprašanje tiho ali glasno, mogoče več v nadaljevanju, zdi pa se mi pomembno to pokazati, kje je tekstilna industrija stala takrat, kar se tiče drugih industrijskih sektorjev. Veljala je kot ženska lahka industrija in je bila v bistvu tudi na ta način družbeno-politično družbeno-politično obravnavana. Skratka, moja ideja je bila takrat in to nekako me vleče ves čas, da zato, da utišenim zgodbam, zgodovinam dam prostor za artikulacijo. Takrat, če v muzeju, eno leto sem bila v muzeju samo, sem naredila eno tako manjšo razstavo, kjer sem povabila ljudi iz proizvodnje, da so delali za stroj in da so govorili o svojem delu. Moja glavna ideja takrat je bila nekako dati to, oblikovati prostor, kjer se že ponovno prevrednoti njihove dele, dati jim občutek, da to, kar so delali v preteklosti, je imel en nek pomen, na katerem lahko gradimo pač vsi danes. Ker najbolj so me tudi v tem, to je moja zadnja raziskava, kjer sem se pokvarjala s tečajem Mure leta 2009, to je ta knjiga, ki jo je Kristina omenila, tam me zanimajo prav te, kako ljudje vzgodbljajo svoje izkušnje deindustrializacije, propada tovarne in izguba dela. Mene zanimajo subjektivne izkušnje, ki jih vzamem resno. Ne zanima me, da bi različni pogledi na realno dogajanje, ampak ravno pač različne subjektivne izkušnje v nekem družbenem kontekstu. Tudi velik poudarek sem dala čustvom in pa v bistvu tem utelešenim vsebinam deindustrializacije. Skratka, moja teza v tej knjigi je bila, da če ni prostora za artikulacijo šoka, travmatičnih izkušenj, izkušenj izgube in pa razlastitve, če ni prostora za verbalizacijo, če ne ponudimo ljudem orodja in pač jim prisluhnemo, da v bistvu to ljudje nekako individualizirajo in v bistvu gre v telo in se veliko krat manifestira v obliki boleznih in pa poškodb. In številne moje sogovornice so, dejansko vse so bile poškodovane na tak in drugačen način v 20-ih letih. Na en način je treba poudariti, da je industrija sama generirala številna obolenja in poškodbe, ampak neverjetno jim to dokazuje mednarodne zdaj pač raziskave deindustrializacije, kakšne učinke ima deindustrializacija ravno to na velik prorast številnih bolezni, alkoholizma in pa samomorilnosti. Skratka, moje ideje je predvsem tukaj to, da je treba odpreti prostor za artikulacijo, hkrati pa preuprašati in v bistvu pokazati na to, da smo popolnoma napačno interpretirali njihove glasove. Tukaj v bistvu je bilo, da je to povezano z sodobnimi reprezentacijami industrijskega delavstva, ki industrijsko delavstvo asocira neprestano kot pač to je stvar preteklosti in pač v Sloveniji in v postsocialističnih državah je to stvar socializma. Skratka, ljudje so obravnavani kot tisti, ki se ne znajo prilagoditi, se ne znajo ponovno izumiti, kot je rekla Kristina. In tukaj je zelo problematična tudi ta retorika trga dela, ki neprestano spodbuja, v bistvu priganja ljudi, premaknite se naprej, pozabite, kar je bilo v preteklosti, je bilo. Ljudje pa pozivajo k temu, da se sliši, da so bili razlaščeni, da se sliši, kaj so vlagali in koliko so vlagali, poudarjajo skupne napore, kako so gradili tovarne in tudi lokalno skupnost in infrastrukturo svojimi vložki na različne načine, medtem, ko se je potem kasneje to privatizirali ali podržavali oziroma tekstilna industrija je pa skoraj izginila, zdaj v bistvu tudi sindikate tekstilne industrije ni več.
Skratka, meni se zdi, jaz sem v 20 letih neprestano opažala tak velik prepad med tistim, kar pač nas učijo doma, dominantne prepovedi in v bistvu zgodbami ljudi. In meni, moje, da je ravno to, da v bistvu se pokaže na te napačne interpretacije in pokaže na to, da tudi tekstilna industrija je tiho umirala v smislu, da je politika ni reševala, kot je reševala marsikaterih druge težke industrije, ali pa pač bolj, kar se je smatralo kot neke bolj pomembne gospodarske subjekte, medtem ko delavke in delavci niso bili tiho, samo slišal jih ni nihče. In to so sami tudi večkrat opozarjali, mi smo bili tiho, samo slišali nas niste. In vprašanje, kako so nekateri v bistvu strukturno tako pozicionirani, da dejansko nimajo glasu oziroma se njihov glas skozi dominantno pripoved napačno interpretira. Tako da tukaj se mi zdi, da je to neskupno tudi s tem, kar Zim pravi, ne, kako je treba v bistvu neprestano tudi se vračati v zgodovino. Ne zato, da bi jo revidirali, ampak zato, da v bistvu pogledamo na pretekle dogodke iz drugačne perspektive, kar je nujno za v bistvu drugačno delovanje v sedanjosti in v bistvu našo usmerjenost v prihodnost. Pa so recimo tvoji sogovorniki, sogovornice, mislim, si zaznala tam tudi ta potencial, ne, ki se zdi, ne, zgodovino pišejo tudi mehni ljudje, ne, pomembno je pogledati tudi onkraj te uradne zgodovine in zdi se, da je to včasih zelo visoka ali pa velika zahteva, ne? Sploh za nekoga recimo, ki je na tak način sistemsko utišan in hkrati tudi razlaščen, ponižan. So bili tam momenti, ko so se vse, ne vem, na nek način, ne, pokazale te iskre upanja, iskre idej drugačne družbe, njih kot akterjev, kot nekoga, ki lahko so ustvarjajo svojo družbo, svoje okolje, svoje življenje, ali je to večinoma pač ta res zgodba poraženih? Mislim, tako je bil ta moment, ko ste se vi pogovarjali, že prepozen, so bili že pobiti popolnoma, ali je še ostajali? Ja, hvala za to vprašanje. No, kot prvo bi najprej povedala, kar mi je tudi zelo problematično, da se deindustrializacija, seveda deindustrializacija ni kot v bistvu nekega zgodovinskega fenomena, vsi vemo, da je industrija še danes na svetu zelo živa, tudi v Sloveniji je še zelo močno prisotna. Jaz uporabljam v bistvu to v smislu kot za nekatere ljudi, za nekatere območje v bistvu konec dokončen industrije, zato na tak način govorimo o deindustrializaciji. Ampak zdaj sem bila ravno, kot sem omenila v Ameriki in te delovske študije v Ameriki kažejo, da se učinki deindustrializacije tistih tovarn, pa tist, ki so propadale v 80-ih letih, kažejo v bistvu še danes. Deindustrializacija ni stvar preteklosti, je stvar sedanjosti, še vedno učinkuje, ne glede na to, da so to lahko nekateri ljudje odšli ali pa našli neko drugo ekonomsko dejavnost, deluje tudi kot traumatična izkušnja v transgeneracijskem spominu na mlajše generacije. To v bistvu opažam tudi sama, ker ko sem se začela s tem ukvarjati kot v antropologiji, kot v zgodovini, nekako v presečišču delujem in sociologijo, ampak za take, za industrijsko delovstvo ni bilo večjega interesa. Zdaj mogoče to malo bolj prorašča, predvsem v lokalnih muzejih, v nekaterih dokumentarnih filmih, zaznavam tudi pri študentkih in študentih, ki jih zanima, kaj se je dogaja z njihovimi babicami in dedki. Ko so kar naenkrat utihnili, so postali slabe volje, depresivni, kako se je v njihovih krajih, kjer so bili ponavadi tako monokulturni kraj, to se pravi, da je v bistvu ena tovarna obvladovala celoten lokalni prostor in ga je zgradila in potem, kad te tovarne ni bilo več, je dejansko na celo lokalno skupnost vplivala. Tako to zaznavam tudi pri različnih mlajših avtorcih pa avtorjih, ki o tem pišejo. Mene ravno zato zanima, to je v bistvu povezan s tem dati glas in se z ljudem pogovarjati, zato ker v bistvu preko pogovor ljudje pridobivajo na neki samozavesti, da nekdo se, nekdo jih je, želi poslušati in pač jim daje nek prostor, da so, da se lahko artikulirajo. Preveč hiter mi misli tečejo, pa sem zgubila. Kako so bili oni tudi še vedno v bistvu na nek način aktivni ali pa da je bilo, ali so bili že zelo ampak korak? Se je, mislim, marsikdo je še danes aktiven v sindikatu,
Treba se zavedati, da je tekstilna industrija konc 80-ih let in po začetku 90-ih let dejansko organizirala zelo močne delovske stavke. In recimo tukaj je tovarna Lilec, spet v Mariboru, tovarna Čevlov, ki je propadala že leta 89 in leta 90 postala novo podjetje Trend. Še v socializmu je kupil kapitalist, podjetnik, ki dejansko delovk ni plačeval, potem je pa zginil sploh iz Slovenije in iz Jugoslavije. In te delavke so se upirale, so protestirale, skupaj s sindikalistkami in sindikalisti so zasedali tovarno. Jaz se že dalj časa ukvarjam v bistvu s temi temami, pa s temi zgodbami, pa sem šele zdaj, lansko leto prvič po pogovoru s sindikalistko, ki je bila takrat aktivna in je še danes močno aktivna in angažirana v okviru sindikata upokojenk in upokojencev, zelo aktivni sindikalistki in sindikalisti so tam. So zasedali tovarno skoraj za mesec dni in v tistem, se to tudi ti spomniš, ker jaz sem pošla brati v časopise in gledati in si videl, da je cel kraj, mislim, da so različna podjetja so nosila hrano, različni ljudje so nosili in postavljali vrečke. Ta podjetnik je grozil z varnostniki, ki naj se bi prepeljali, ženske so se organizirale. Skratka, to je bila ful huda akcija. Ampak ta sindikalistka mi je prepozvala še danes s takim angažmajem in zauzetostjo in tudi kako je to v bistvu zaznamovalo njeno nadaljno sindikalno pot in ravno te izkušnje na terenu so v bistvu so oblikovale kolektivno pogodbo za gospodarstvo v 90-ih letih. Tako da v bistvu so direktni hočem reči, da ja, ta direktna akcija se je nekje kazala in se nekje kaže. Ampak mislim, meni je to izziv, ker si tudi izzive omenila v raziskovanju, no, sem mislila mogoče to pol kasneje, ampak en izziv je zame po eni strani dati glas, po drugi strani seveda pa prikazati neko strukturno pogojenost. Pač velikrat so ti raziskave, ki preveč podarjajo strukturne pogojenosti, ne pa pač različne učinke politik, strukturne učinke politik in viktimizirajo lahko ljudi oziroma ljudi v takih raziskavih sploh ni. Po drugi strani pa lahko hitro preidemo v neko romantiziranje, neke rezistence in pa upora, kar je pa pač tudi problematično. Skratka, kako se tukaj loviti vmes, kako odpirati prostor. Jaz se spomnim že, kaj sem se zaposlila v tovarni, v proizvodni predelnici Litija, že to, da sem bila tam, pa da sem ljudi spraševala, ljudje so se začeli pogovarjati, organizirati, povezvati, kar je najkar so vsi upozarjali, tudi tisti, ki so bliže zaposleni. Največja izguba je bila izguba skupnosti. In to se treba zavedati, da tukaj delovske skupnosti so se prepletale z lokalnimi. In ko so prihajali stečaji in ta prestrukturiranja, najprej so fragmentirali skupnost, ki seveda nikoli ni bila homogena in so bili problemi in hierarhije in različni interesi. Ampak so tako skregali ljudi, da so ljudje še danes skregani med sabo. Študentka mi je pripovedovala na Kozjanskem še danes, v bistvu vejo, kdo je kje zakuhal, kdo je kje bil, ampak v bistvu je sam stečaj tudi na tak način potekal, da eni so prejšli, eni so delili listke, drugi so kasneje šli, skratka, to je pač bilo strukturno tako organiziran in pač sistemsko tako organiziran in pa izveden, ampak je vplival na izpad skupnosti. In to, kar se mi zdi, da Zin tudi poudarja, je, ti potrebuješ podporno okolje, ti potrebuješ skupnost in tudi za kakršno okolje in tukaj pač sindikalno organiziranje, mogoče to zdaj niso delavke in delavci v industriji, ampak recimo v prekarne sodobne delavke in delavci je zelo pomembno ravno to oblikovanje nekega skupnega podpornega in pa skupnega prostora za kolektivno delovanje. In to so pač tudi neke nauki, ki nam učijo te poglede in te pogovori z industrijskimi delavkami, delavci in pa sindikalisti v preteklosti, ker je lahko spodbuda za naprej, za prihodnost. Super, hvala. Matej, ti se v številnih svojih delih, zdaj ne samo, ampak v veliki meri pa ukvarjaš v bistvu še skupino, ki je vsaj zgodovinsko imela še manj glasu, torej kmečko delavstvo. Ne? Zdaj, pa glih v Triumfatorju se pokaže tudi, da je lahko na nek način predmet politične kalkulacije, ampak Howard Zinn je tudi avtor, upam, da bom pokazala prav, knjige, ki na nek način je postala, se mi zdi
referenca, torej ljudska zgodovina Združenih držav Amerike. V zadnjih letih se saj meni zdi, da je vse več tudi na nek način zgodovinskih knjig, ki, s podobnimi naslovi, ljudska zgodovina, ne vem, portugalske revolucije. Torej ta pristop na nek način iskati zgodbe gibanj posameznikov, ne, torej neuradnih verov oziroma interpretacij, kaj se je zgodovinsko zgodilo in dogajalo, je se razširil. Kaj je zate pomembno, ko v bistvu ti pristopaš k zgodovinskemu raziskovanju, ki večinoma temelji na arhivih, in hkrati kam, mislim tako, kako se zgodovinsko umešča tudi v ta prostor Howard Zinn in kje, če so, so mogoče napačne interpretacije ali pa poskušanja mu slediti v njegovem delu, pa to potem nekak ne izpade prav oziroma si sistem prilasti na nek način ta pristop ne, predstavljanja ljudskih glasov družbi. Torej, lepo zdrav tudi v mojem imenu. Tudi zame je bil Howard Zinn nov avtor. Zanimanjem, velikim zanimanjem sem prebrala knjigo, gre namreč za sodobnika natanko tiste generacije, s katero se sama veliko ali pa pretežno ukvarjam. Rojen je bil leta 1922. Se pravi, gre za generacijo, ki je bila stara v začetku druge svetovne vojne okrog 20 let, ne? In je bila tista prva, ki je zastavila brezkompromisno svoje življenje v boju proti fašizmu, nacizmu. In recimo v Mariboru je ta prva generacija letnikov 20 bila do konca leta 41 mrtva. Je ni bilo več. Ne? In to je na eni mikroravni. Ne? In glede na to, da so bili to vrstniki Howarda Zina, in da je Howard Zinn bil tisti, ki je v okviru ameriških zavezniških obrambnih sil bombardiral cilje v Evropi. Maribor so zavezniki leto in pol bombardirali, leta 44 in vse do konca druge svetovne vojne. Je seveda na njem in na generaciji ljudi, ki so preživeli drugo svetovno vojno, potem, ko jih je, kot tudi sam priznava Howard Zinn, prevzel fanatizem. Potem, ko sta se ženo po drugi svetovni vojni večkrat spraševala, pa kaj sva bila nora? Ne? Ker med vojno je seveda neka vojna miselnost. Takrat gre za življenje in smrt, takrat ali ti ubiješ nekoga, ali pa bo on tebe. In to je seveda po vojni generacijam zelo težko razlagati. In zdi se mi, da je, tako ga sama doživljam, Howard Zinn eden tistih intelektualcev, ki so po drugi svetovni vojni zastavili vse, zato ker so preživeli v enej globoki hvaležnosti za vse tiste smrti, ki pa so ostale za njimi. Zastavil svoje poklicno, zasebno življenje, kolikor je bilo mogoče za to, da pomaga utrjevati ta skupni povojni imaginari na temelju antifašizma, norme enakosti, ki jo je praktično udejanja v številnih družbenih gibanjih, katerih del je bil. In tam v začetku 90-ih, ko je bilo že jasno, da so te razpoke tega svetovnega reda, ki ga je vzpostavila druga svetovna vojna, že načete, razpadla je Sovjetska zveza, razpadla je Jugoslavija, zelo dobro je videl vojno v Bosni. Ne? Je seveda to upanje, da je, so desetletja prizadevan za antifašizem in protivojnega gibanja obrodila vendar le nek sad. Ne? Ali smo res spet pred novo kataklizmo? Ne? Ali je to res nek vzorec, ki ga bomo človeške civilizacije ponavljajo do konca svojih dni? Ne? Takrat seveda poskuša pisati afirmativno, piše o upanju. Ne? Ampak komu to upanje nekaj pomeni? Nam, intelektualcem? Popolnoma nič pa ne pomeni naplavinam tistih odvečnih ljudi, ki jih je danes naplavila digitalnost, ki so popolnoma enako odvečni, kot so bili odvečne množice ljudi v prvih desetletjih 20. stoletja, ko je pač človeška civilizacija eklatantno izkazala popolno nezmožnost miroljubne implementacije industrijske dobe. Ne? Kam z vsemi temi odvečnimi ljudmi, ki danes nimajo več dela, zato, ker so to delo prevzeli stroji. Ne? Enako danes. Kam s vsemi temi ljudmi,
ki jih več ne potrebujemo, zato ker pa imamo digitalnost, ker imamo umetno inteligenco, ki je šele začela svoj pohod. Ne? Poiskati družbeno mesto za te ljudi. In družbeno mesto so si seveda skušali poiskati skozi narative etablirane politike. Ne? Ampak ne uspešno, ker etablirana politika nima mehanizmov za velike strukturne reze, ki bi bili takrat potrebni. Ne? Poiskati družbeno mesto za tako velike množice ljudi. Ne? In kje so poiskali svojega govorca, svojega predstavnika v fašizmu, nacizmu in komunizmu. Ne? In to so bili tisti ključni fanatizmi, ki so se razvili v prvih desetletjih 20. stoletja in so svet seveda, se pravi, že Howard Zinn se je sam med drugo svetovno vojno v pogovoru z nekim kolegom spraševal, ali se mi res borimo proti fašizmu, ne? Ali se borimo proti imperializmu, proti čemu se borimo. Že pred začetkom druge svetovne vojne je bila ena zelo razširjena dilema, vsaka krčma, vsak moški pogovor je bil v tem duhu. Ali bo v prihajajoči vojni, ki so se jo vsi zavedali, zmagala kasa, se pravi blagajna, imperializem, bo zmagala rasa, nacisti, ali bo zmagala masa, se pravi komunisti. Ne? In tudi, ko se je druga svetovna vojna začela, mi nismo imeli najprej osvobodilne fronte, ampak protiimperialistično fronto. Se pravi, na začetku se ni vedelo, proti komu se borimo. Se proti fašizmu ali se proti imperializmu borimo. Ne? In šele, ko je nacizem pokazal svojo brutalno moč, sta se ta kasa in masa združili v zavezniških silah proti nacizmu. Ne? Ker mi moramo vedeti, da smo mi fašizem, če ga na Apeninskem polotoku nismo prenašali, smo ga pa desetletja po drugi svetovni vojni prenašali na Pirenejskem polotoku pri Franku pa Salazarju na Portugalskem. A to pa je šlo, ali kaj? Ne? Se pravi, druga svetovna vojna ni bila prvenstveno boj proti fašizmu, ampak je bila vzpostavitev novega svetovnega reda za implementacijo industrijske dobe. Ne? In danes smo priča novemu pacu tega imaginarja, te povojne svetovne ureditve, ki jo bo potrebno dogovoriti na novo. Ne? Tako da, kaj danes lahko od Howarda Zinna nekako, katera sporočila lahko prevzamemo? Tiste generacije, ki so danes ključne, so bile rojene leta 2000. Ne? Se pravi, da jih ti pravzaprav diskurzi povojne politične misli, povojnega imaginarja nasploh ne zadevajo. Ne? Poiskati bodo morali nove načine družbene emancipacije, nove načine kolektivne akcije. Ne? To ne pomeni, da sem absolutno pesimistična, še zdaleč ne, zato ker bodo nove digitalne generacije našle svoje načine afirmacije, brez slehernega dvoma. Ne? Kakšne pa bodo, jaz sem prepričana, da zelo drugačne. Tako kot se je mladincem, vrstnikom Howarda Zinna, zdelo zelo smešno in nespametno družbeno dejstvovanje njihovih očetov in dedov iz 19. stoletja. Ne? Tako oddaljen je bil ta imaginarij 19. stoletja za te mlade ljudi pred drugo svetovno vojno, ki so vztrajno zahtevali artikulacijo socialnega vprašanja. Ne? Pretekle generacije so seveda bile izgrajene na artikulaciji nacionalnega vprašanja. Ne? Pa so rekli v Mariboru, pa nam je vseeno, če smo Slovenci ali smo Nemci, ne? Dajte nam kruh. Ne? In to je bil tisti glavni narativ. Seveda nam je lahko Howard Zinn danes intelektualna uteha in nič drugega. Ne? Načine delovanja pa seveda bomo morali in predvsem bodo morali, ker mi, naše generacije, niso tiste ključne, ki bodo oblikovale jutrišnji svet,
bodo pa seveda poiskale druge mehanizme, zlasti pa se mi zdi, če se vrnem k vprašanju, ki sem ga postavila glede teh narativov najnižjih slojev družbenih v nekem prostoru in času, ne? Zakaj gre pravzaprav? Ne gre za neko posebno ljubezen, ker tega v bistvu ni. Ne? To bi neka ljubezen do malega človeka, kot se reče. Ne? To je en velik, to je eno veliko sprenevedanje, ena velika pokroviteljstvo. Kaj pa se imam jaz privilegirana, afna, govoriti o ljubezni do malega človeka? Ne gre za to. Gre izključno za to, da preko zgodovinopisje je pisano skozi seveda narative institucij. Zato, ker institucije ohranjajo arhive na podlagi in zgodovinopisje seveda je zelo konzervativno v tem pogledu. Ne? Pišemo samo o dejstvih, to, kar smo nekje našli v arhivih in tako naprej. Ne? In seveda tam ljudi, ki so bili popolnoma brezpravni, ni. Ne? In zgodovinopisje je zgodovina institucij. Ne? In to se pravi, to je samo en delček. Vse ne gre za to, da je to laž. Ni laž. Je pa samo del resnice nekega obdobja. Ne? In če želimo dobiti celovitejšo sliko, poskušamo priti seveda do odjemalcev teh institucij. Ne? Do njih pridemo pa zelo težko, ker niti pred drugo svetovno vojno, ko je bila družba blazno razslojena in je vladala praktično popolna socialna nemobilnost, ti ljudje seveda niso, so bili popolnoma anonimni. Ko so umrli, za njimi ni ostala nobena sled. Ostala pa je v kazenskih spisih. Ne? Zato so kazenski spisi moji najljubši zgodovinopisni vir, ker so tako zelo povedni. Ne? Govorijo o strukturnih anomalijah družbe, govorijo o tem, kako so ljudje dojemali svojo realnost. Kazenski spis sicer zaradi te pravniške narave zelo sistematično, podrobno obravnava nek dogodek, ne? neko okolje. Tam se okrog nekega majhnega dogodka napletajo številne priče, ne? Ki mimo grede nehote govorijo o svojem času, ne? Nekako osmišljajo pojme in pojave, ki so nam popolnoma neznani. Ne? In šele ko to vidimo, potem vemo, kako zlagano, pravzaprav, pa ne hote zlagano, ampak zato, ker je to enostavno ni naš čas. Ne? Je zakodiran v neko preteklost, v neke druge pomene. Ne? In vse ne, da bi mi nalašč lagali, ko predstavljamo otrokom zgodovino v osnovnih šolah, ampak enostavno nam skozi zgodovino institucij ta preteklost ni dostopna. Zato gre. Ne? In to seveda ne pomeni, da lahko raziskujemo neko obdobje, ne da bi poznali te zelo dobro etablirano politiko. Ne? Zato, ker etablirana politika postavlja pravila nekemu času in prostoru. Ne? In šele potem, ko to mrežo zelo dobro poznamo, razumemo, lahko gremo na te nižje ravni. Ne? In poskušamo potem vzpostaviti neko komunikacijo, neko pogledati, kako je neka soodvisnost med enimi in drugimi, ne, obstajala. Hvala. Jaz se bom zdaj malo navezala na par stvari, ki je bilo rečenih, nametala, pa bom vesela, če poberete kaj, ki vas nagovori, oziroma če je pa kaj že odpre, oziroma od drugih odgovorov, ki jih ne bom referirala, pa tudi, da se odpre v bistvu debata. Rečeno je bilo pravzaprav, da je Howard Zinn in sam piše oziroma njegovo življenje dokaz, veliko tudi tvegal. Danes se zdi, da je zelo veliko ljudi zelo previdnih, oziroma da je to tveganje nekaj, česar se vsi bojimo, oziroma da je ta, hkrati imamo to možnost, ne pravzaprav ubesedenja lastnih misli, kakor nam razlagajo ves čas, ne, družabna omrežja, vsak lahko pove svoje mnenje, pa tako.
Ampak hkrati vidimo tudi, da je pravzaprav tam lahko zelo veliko banalnosti, nečesa, kar sistem v bistvu tolerira oziroma sam mogoče celo proizvaja. Hkrati je pa nadzor zelo velik, niti ne nujno samih teh omrežij, ampak tudi ne strahov, recimo delavcev, kaj pa če bo delodajalec videl, da sem lajkal post od sindikata, ne, oziroma nek komentar, že zaradi tega mogoče me bodo dali na manj ugodno, na manj ugodni čas oziroma na manj ugodno pozicijo delovno mesto in mi naložili zoprna upravila. Hkrati je tudi strah, ne, recimo staršev se mi zdi, kaj če bo otrok oziroma bodo potem prihodni delodajalci šli pogledati, kaj je on objavljal na družabnih omrežjih in se mu bo to maščevalo. In me zanima, mislim, kako to vpliva na to možnost razmišljanja onkraj sistema, na to, da imamo upanje, da je na nek način drugače, da ustvarjamo skupnost, v kateri obstaja neko to sodelovanje in zaupanje na podlagi preteklih, ne, na nek način izkušenj, bojev, ker zelo veliko se zdi tudi, da ni več to govora o politikah množic, kakor o politikah tega, kar rečejo mob oziroma tudi crowd, ne, v smislu na internetu obstaja neka množica, ne obstaja pa potem v bistvu v realnem življenju in obstaja pač potem te pritiski preko družabnih omrežij, manjka pa v resnici politično organiziranje, delovanje ali pač ne. Tako da jaz bi vse to na nek način malo vrgla in a ponuja mogoče Howard Zinn kakšne odgovore na vsa ta vprašanja, zakaj se splača tvegati, zakaj, oziroma kje se potem vidi spremembe, ko se zdi, da nič ne dosežemo, ne, kljub temu, da se kriči. Žiga, mogoče? Ja, mogoče zelo tako mikrozgodba. Ne. V ZDA lahko potem, ko mreš, prosto dostopaš do morebitnih spisov, ki jih o tebi vodi Zvezdni preiskovalni urad FBI. Ne. No, jaz sem še preden je Howard leta 2010 umrl, večkrat dobil branje, ne. Se malce ideal, poglej, se ti bo zdelo hecno, ne. Kako hitro so začeli nekako spremljati pa poskušati nekako ujerati moje delo. Ne. Zelo hitro, ki je bil še nekako mlad aktivist, potem mlad doktorski študent, tukaj ne dodam, ne, pisanje o tist komentar o malem človeku. Ne. Howard je dejansko imel vso legitimnost, ne, in tudi odgovornost, zato ker je prihajal iz takega okolja. Bil je prvi, ki je sploh končal osnovno šolo, ki je sploh znal brat. Niti oče, niti mati nista znala brat. Bili so revna judovska priseljenska družina v Williamsburgu, to je del Brooklyna. In nekak je imel verjetno ta nek način čut in hkrati odgovornost, ne, da je govoril o ljudeh. Ne. No, ampak hočem reči to, zelo hitro prihajati do teh pritiska, ne, kjer lahko kalkuliraš, ne prej kot bodi si kot mlad, nadobuden študent, potem kot raziskovalec ali pa kot profesor in tako naprej. Howard Zinn z vsemi preboji, ki jih je naredil, ne, je končal na mesto docenta oziroma za docentsko plačo, ne, oziroma pokojnino na Boston University. Zato, ker je bil nekako zreduciran zgolj na en predmet, ker so bili njegovi predmeti ironija najbolj popularni na kampusu. In tukaj je pač, se mi zdi, tist premislek, ne, oziroma odgovornost slehanega v našem mikrookolju kot raziskovalca, kot profesorja, kot novinarja in tako naprej. Za koga in s kom sploh počnemo tisto, kar imamo privilegij početi. Ne? Kako izkoristi ta naš privilegij, kar si izpostavila. Ne? In dejansko, kako ga potem primerno politično artikulirati. Ne? Jaz mislim, da tukaj je njegov pogum bil zagotovo tako znotraj akademije in zune. Ne. Ti si nekako namignila to povezovanje in tukaj sem se spomnil, da njegov poziv ali pa njegov upozorilo, da ta
demarkacijska črta, ki je praviloma med akademskim svetom in ostalimi, da je del problema. Tako za njih, za družbo, v kateri živimo in kateri sopotnik bi mi morali biti in jim pomagati dati vidnost in glas. In na drugi strani, ne, za akademski svet, ki je včasih popolnoma ločen od dejanskih tegob, problemov, ali pa rešitev, ki so tam zunaj. Ne. Se pravi, pogosto imamo to neko pretenciozno noto, da mi lahko izrekamo, kaj je problem in kaj je rešitev. Ne. Popolnoma pa smo zgubili težavo z tem, kaj zdaj mladina misli, kaj čuti, kaj so njihovi problemi in tudi nazadnje načini organiziranja. Ne. Italijanski sociolog Alberto Melucci enkrat dobro to artikuliral, je zapisal miopija vidnega, kratkovidnost vidnega. Se pravi, raziskovalci, akademiki pogosto potem žongliramo tisto, kar nam je znano, ne, bodi se teoretsko ali pa metodološko, popolnoma pa spregledamo ta enorm teren, subaltern teren političnih inovacij, pa ne samo inovacij, tudi problemov. Ne. To je bilo pri Zinu vedno super, ker je razumel, da to polje in tukaj je bil blizu, ni bil tako teoretsko mogoče sofisticiran, ampak vsaj toliko pa luciden in tudi lahko rečemo potenten, kot pa Rancière, ne, ko govori, da politika se zgodi občasno, ne, se pravi ta naivna logika, da vse skozi imamo tukaj alternativo in preboje, ne, zgolj občasno pride do tega orgazma zgodovine, ne, do teh priložnosti, da se lahko naredi resen prelom. No, on je naredil to tako v svojem političnem angažmaju, kot tudi v akademskem svetu. Ne. Ne opozorim, da on ni bil zgolj zgodovinar, ampak tudi politolog. Že spet ta njegov politični angažma ga je nekako prisilil, da je končal na politološkem oddelku Bostonske univerze. Tudi njegova akademska pot je bila nekje na tem presečišču, se pravi njegov doktorat, tudi prva knjiga se je ukvarjala z političnim angažmajem določenih kongresnikov, predvsem La Guardia ga je zanimljiv, tako da je bil vse skozi nekako metodološko in teoretsko razpet med zgodovinopisjem in politično znanostjo. In on je v bistvu začel nekaj, kar tako v zgodovinopisju in tudi v politični znanosti danes postaja zelo, zelo tako obče sprejeto. Ne? In to je nekako ta začelna teorija, se pravi, ali pa zgodovina od zgore in od spodaj na vzgor. On je se večkrat pošalim, še preden je Audre Lorde začela z intersekcionalnostjo, on delal transverzalnost. On je tako v svojih delih povezal zelo različne registre, od popularne kulture do filozofije, do čisto novičk, do nezadnje leposlovja. In predmet, ko ga je on zastavil, je bil potem zelo hitro kopiran, tako tudi na drugi strani reke Charles na Harvardske univerze, tudi danes imamo ta predmet, ki je verjetno najbolj popularen med dodiplomskimi študenti na Harvardu in to je, se pravi, ta zgodovina od spodaj navzgor. Se pravi, da 80-ta leta, namesto da beremo zapise o tem, kaj se je zgodilo z izvozom fabriki iz Youngstowna v razne Makviledore in še kam, ne, v Gvatemalo in Mehiko, da se naprimer posluša ploščo Brusa Springsteena, ne, Ghost of Todd Jod, ali pa da ko govorimo o 30-ih letih, da se bere naprimer, ali pa posluša Woodyja Guthrieja. In se pravi, ta poskus, da se da nekim pomembnim temam nekaj, kar je opremljivo, tudi sam. Imam pogosto težave, ko se s študenti poskušam pogovarjati na zadnje o dediščini kolonializma. Ne razumejo, ne morejo občutiti razsežnosti teh projektov. Ne. Zin je vedno prav poskušal z eksemplifikacijo, s primerom, ne. Se pravi, približa jim osebno zgodbo, zato da sploh imajo priložnost razumeti, zakaj se gre. Pravi, jaz vedno pri predmetu Democracy in America začnem, ko govorimo o problemu rasne segregacije in rasnih problemov ZDA, dam za branje autobiografijo Malcolm X-a. Da vidijo, kaj pomeni, da si ti v družini, kjer linčajo očeta in kjer mati izbere enega, ki lahko gre na študij oziroma na šolanje v Boston, na osnovi tega, kjer je najmanj negroiden, najmanj črn. In to je bil Malcolm. Se pravi, to so te zgodbe, da sploh lahko študenti in študentke občutijo, kaj pomeni rasizem. Ali pa zgodba priseljencev ZDA. Mi je dal za branje autobiografije Amy Goldman,
Kaj pomeni, da si 15-letno dekle, ki je zaprto v fabriko v New Yorku in ne more nekako zbežati iz tovarne, zato ker potem pade stopna profita. Ne? Rezultat je bil pogumen, ne? Koliko tovarn je in koliko mladih deklet je umrlo v teh požarih v New Yorku. Ne? Se pravi, ta poskus redefinicije discipline, ki so ga sposobni zgolj redki, ne? In mislim, da je to njemu uspelo. In še danes nekako poskušamo naivno imitirati to, kar je počel, ampak mislim, da nekako je zelo dobro stopiti, če imaš nekoga, ki ti da te prave koordinate oziroma tudi zgled, kako to počneš. Ne da naivno, kot rečeno, kopiramo, ampak da poskušamo na te osnovi premišljevati to neko problematično, tiho kolaboriranje znanosti pri zelo problematičnih procesih, ki smo jim pričali. In tukaj mislim, da je velika odgovornost, tudi danes, predvsem na družboslovju, da je nekako v teh momentih, ko se izrisuje ti prvi otipljivi primeri distopične realnosti, prihodnosti, ne vemo, kje smo, ne? Živimo že to prihodnost, za katero so vam rekli, ja, to še lepo, ne? Da nekako enostavno nas prej nekako omejuje ta kalkulacija, ja, mogoče pa izgubimo priložnost za raziskovalni projekt in tako naprej. Ne nazadnje, tudi ko je šlo za razpravo o sodbi genocida v Gazi, ne, je bil molk številnih znotraj akademije zelo, zelo zgovoren. Pa je občutek, da recimo, ker ne, ravno v zadnjem letu, zdaj le tudi tekom našega pogovora je bil omenjen imperializem, veliko se govori ponovno spet o kolonializmu, ki si ga tudi omenil. So to izrazi, ki nam pomagajo razumeti današnje procese, to, kar se dogaja, to, kar spremljamo, ne nazadnje, ne, gibanje neuvrščenih je bil antiimperialističen projekt, ki pravzaprav bi ga mogli dosti dobro poznati, pa se izkaže, da ga vsaj nekatere generacije zelo slabo poznamo, poznajo. Koliko so pravzaprav te koncepti izkoriščanja in podrejanja v naši dobi 21. stoletja demokracije, digitalizacije, uporabni koncepti za podlago, iz katere lahko zraste upor oziroma, če spet se vrnem, upanje za boljšo družbo. Vprašanje za me? Wow. Zelo težko. Ja, to konstantno premišljevanje tega kategorijalnega aparata, ki ga imamo, je zelo pomembno. Ne? Jaz mislim, da včasih je tudi to velik problem, da napačno očitavamo probleme, ki so pred nami in tudi potem napačno očitavamo, kaj so potrebne alternative. Ne. Zagotovo se strinjamo, da danes je razsežnost teh problemov, s katerimi se soočamo in tudi ne nazadnje to, kar je v kartah onkraj tega, kar smo govorili v preteklosti. Ne. Se mi zdi, da ne nazadnje razmisleki, ki jih najdemo ponekod, ne, od zelo pomembnih politično angažiranih podjetnikov jasno nakazujejo, da ne gre samo za vprašanje eksploitacije in vrste eksploitacije, ampak gre dejansko za destrukcijo planeta, destrukcijo človeštva, same ideje dostojnosti. Ne? Rešitve, ki se ponujajo, so zelo, tako lahko rečemo, zelo pesimistične, ne? Kolonizacija Marsa, potem Richard Branson ponuja naprave za dekarbonizacijo zračja in tako naprej. Ne? Se pravi, enostavno ne predstavljivo za to, kar nam je bilo sploh možno zamišljati v preteklosti. Ne nazadnje, tudi če se vrnem nazaj na vprašanje Gaza, ne. Gre verjetno za prvi poskus popolnega poskusa uničenja možnosti življenja. Ne samo za vprašanje genocida, ampak popolna destrukcija same ideje življenja obstoja. Tako da to so nekako zgolj prvi znaki tega, da verjetno tudi o tem, to se mi zdi zelo primerno vprašanje, da ponovno rekalibriramo te naše aparate in da nekako tudi, ko gre za vprašanje resne politične razprave, da jih odpremo. Ne? Manjka nam dejansko svež veter, vprašanje o robotizaciji,
obdavčitvi robotov, o tem, kaj narediti z temi generacijami, ki bodo odveč, kako si sploh zamišljati vzdržne ekonomske, politične, družbene modele, ki bodo šli od, lahko rečemo, končanih mitov ali pa mitov, ki verjetno nimajo več nobene veljave, neskončna rast, produkcija, do tega, kar je Greber imenoval, ne, skrb in svoboda. Se pravi, to verjetno v resnih razpravah in tudi v teh političnih opcijah, ki nekako prebijajo ta politični teren oziroma da poskušajo doseči politične spremembe skozi forme, ki so nam še znane, verjetno tega manjka. Ne. Zelo malo je teh resnih, odkritih razprav o prihodnosti. Ne. Še vedno nekako iščemo te duhove izpred, ne vem, 80-ih, 90-ih let in potem prodajamo idejo, ja, neskončna rast, če bomo pa porazdelili, bolj pravično bo pa vse ok. Mislim, da moramo dejansko odpreti vprašanje, kako sploh si zamišljati skupnost s tem, da bo ta planet sposoben nekak nuditi manj. Vse resne študije nekako kažejo, ne, da tokovi v oceanih se spreminjajo, kvaliteta zemlje se drastično upada, tudi vsi tehnološki preboji, ki se nam obljubljajo, enostavno ne omogočajo, da si lahko še zamišljamo dobro življenje na ta način. Ne. In se pravi, ta vprašanje dobrega življenja, dokaj pridemo nazaj do tvojega premisleka, ker je Zidan več predelal, v tem je bil smisel, ne. Se pravi, v tem družbenem angažmaju za drugim. Ta totalna atomizacija, kjer smo mi in naši napravi, naš virtualni svet, je del tega problema. Ne? Da ne znamo deliti naših frustracij z ostalimi. Ne? Pa najter tudi po svoji že spet rešitve o tem, da rečemo, ok, mogoče ni popolne rešitve, ampak ta paliativna politika, ne, še vedno je upanje. Ne? Še vedno je smiselno stremeti k ideji skupnosti, dostojnosti, pomoči drugim. Ne? In tukaj pa bi zaključil, ne? Tako lahko rečemo etablirana levica kot etablirana desnica, še vedno homo sapiens sapiens razume kot nekdo, ki samo ustvarja. Ne? Ampak te roke niso samo roke, kot je Engels dejal, da ustvarja, ampak so tudi zato, da nudijo oporo ali pa dotik in še kaj. Ne? Tako da mislim, da tukaj ta podarek, ki se išče te alternative. Ne? Ja, jaz se strinjam. Meni se zdi, da je ključno je ravno pač vzpostavljanje skupnosti. In zdaj na tej konferenci, ko sem bila v Ameriki, je bil v bistvu Labor Democracy and Human Rights. In mi smo v bistvu predstavljali iz postsocialističnega sveta predstavniki socialistično demokracijo, gibanje neuvrščenih. No? Kot v bistvu ne zato, da bi zdaj romantizirali, kako je bilo to vse super pa fajn, ampak da bi razbil eno samo umevnost, da se labor and democracy razmišlja samo v bistvu v povezavi s human rights, ker je v bistvu pač v spredje prines ene drugačne alternative, ki so včasih že bile, ne zato, da bi se jih ponavljali, ampak zato, da bi dajali nek zagon za prihodnost. In se mi zdi recimo gibanje neuvrščenosti, ki si omenila, mene je to pred ravno v času finančne krize začelo ful zanimati in sem se zahotila s tem več ukvarjati, ker pač ravno ta, kot v bistvu vzpostavljanje novega ekonomskega reda, ki se je, v bistvu to je bil nek narativ, nek program, ki se je vzpostavljal v Združenih narodih v preteklem času, pa dejansko v bistvu v Sloveniji s to temo nisem prišla čez. In zdaj pridemo o tem, kaj je akademski svet in kako je sistemsko vzpostavljen in kako so sploh, jaz mislim, jaz polagam veliko več v upanja v akademski svet, čeprav in ne vidim tega angažmaja, pa v bistvu se mi zdi, da bi bilo treba, da bi se ljudje v akademskem svetu veliko bolj angažirali, tudi v družbenih razpravah, v vsakdanjem življenju. Na žalost je sistem tudi tako narejen, da v bistvu neprestano zbiramo točke in da se ne glede na to, da se pričakuje neka družbena delovanja, leta niso
otočkovana in če teh točk ne zbiraš, dejansko ne moreš projektov dobivati in raziskovalno delovati. No, tako sem reči, kako je akademsko sistem naravnan, da v bistvu te nagrajuje, če dobivaš tržne raziskave, zelo visoko, jaz ukvarjam z delovstvom, moj kolega z bankami, a si predstavljate, kakšno je to razmerje. Jaz ne moram nikoli dobiti te tržne raziskave, ali pa še nisem najdla no, pravega zornega, mogoče premalo out of the box razmišljam, pa to zdaj pač malo cinično govorim. Skratka se mi zdi, da določene teme, recimo teme, ki so mene zanimale v akademskem svetu, niso prišle čez in sem imela stalno probleme s svojimi kolegicami in kolegi tako na antropologiji, ki se že zadnjih 30 let bolj zanima z pač, vprašanjem identitetnih politik, ne, pa predvsem nacionalnih, etničnih in v bistvu zgodovinopisja, ki se bolj v bistvu zanima z nacionalnimi vprašanji, kakor pa z delovstvom, razredom in pa mogoče malo bolj je tukaj spol v ospredju. Moj angažma je bil velikrat strani mojih kolegov in mojih institucije razumljen kot moraliziranje. In mi ni bilo to, pač ob tem nisem dobivala ravno podpore. Skratka, gre in vsebinsko, katere teme so in, z gibanjem neobveščenosti se nisem smela ukvarjati pred 20 leti in tudi to, mislim, ali pa nisem bila sama dost pogumna, da bi najdla drugo pot, ampak recimo mi je pa zdaj zanimivo na tej konferenci, ko smo bili, kako mlade generacije se zanimajo za gibanje neobveščenosti, ravno zato, da bi pokazale, da so ljudje včasih že razmišljali, ker recimo, kar mi antropologija je dala, je, da moramo samo umevnosti postaviti pod vprašaj. In ko začnemo samo umevnosti postavljati vprašaj in videti različna kulturna razumevanja, ki so že obstajala, to daje upanje, da so alternative možnosti tudi v prihodnosti, čeprav seveda ne gre za direktno kopiranje letega. In tako recimo, ko si tudi, ne vem, kdo je rekel, si ti rekla, oba, mislim, vprašanje mlajše generacije, je bilo tudi na tej konferenciji o generaciji Z, rečem, so nam, na nas najprej povabili, naj povemo vse stereotipe, ki imamo v generaciji Z in bili so stereotipi, da so apolitični, zelo jih ne zanima, skozi so na telefonu, skratka, čist ena druga, ne vem, kako se reče, vrsta človeštva. In je v bistvu potem ena, ki je pač novinarka, angažirana novinarka, razbijala te stereotipe in je med drugim pokazala, kako se vedno več mladih sindikalizira. In je v zadnjih, ne vem, parih letih 300 Starbucksov, ker Starbucks je znan, kot pač hud monopolist in v bistvu totalno eksploativen, a se je v 300 Starbucksov so se v bistvu mladi začeli sindikalno organizirati. To se pravi, da vidijo, da je v sindikalizmu v bistvu prihodnost, da je v bistvu v gradni skupnosti prihodnost. Pri nas je tudi, po eni strani me je novica, da mladi hodijo med trgovkami in trgovci in se z njimi pogovarjajo in jim kažejo pot, kako je treba se sindikalno organizirati. Po eni strani je kar strašljivo, smo tako daleč prišli. A po drugi strani vidiš, da je tega sindikalnega organiziranja vedno več. In se mi zdi, da ključna je ta individualizacija, ki jo digitalizacija še poglablja. Mislim, nas poznam se toliko na digitalizacijo, ampak tako se mi zdi po pomen fizičnih prostorov, skupnih prostorov, kjer so pa včasih bili. In to se tudi zdaj pogovarjamo, kako je nujno to treba vrniti. Sem že pozabila, v kateri razpravi smo to zdaj pred kratkim imeli, da moraš biti en prostor, kjer se ljudje srečujejo, kjer se pogovarjajo, kjer imajo ta v bistvu fizičen stik, da v bistvu se oblikuje skupnost. In se mi zdi, ne vem, pri mladih, jaz na žalost, jaz se na univerzo trudim prijeti 20 let, jaz imam zelo slabe izkušnje z akademskim svetom na nek način in z univerzo. Lansko leto sem prvič uspela učiti antropologijo globalizacije na oddelku z etnologijo in kulturno antropologijo. Jaz sem bila navdušena med mladimi. Seveda je to tudi najbrž en oddelek, ki je bolj angažiran na filozofski fakulteti. Ampak meni se zdi, da mislim, jih zanimajo te zgodbe, kako je bilo včasih, kakšna so bila druga kulturna razumevanja, da postavljajo to samo umevnost danes pod vprašaj, seveda pa ne gre za pač direktno kopijo. Se mi pa zdi tukaj še na odgovornost, da je odgovornost intelektualcev, je, da bi bili bolj angažirani in se bolj odzivali. Moja babica napisala en tekst ravno o tem, kako ona je bila pravnica in pač o tem,
kako bi morali biti intelektualci veliko bolj angažirani, predvsem pa odgovorni, in kako so se ljudje to spraševali, intelektualci to spraševali tako pred drugo svetovno vojno, kot po drugi svetovni vojni, kot bi se morali v 90-ih letih, predvsem v 90-ih letih, ker je politična oblast prišla v bistvu v roke inteligence. Jaz mislim, da je problem tudi to, naša vloga bi morala biti, da problematiziramo družbena reprezentacija, ker recimo moja je bila to, kar si ti govorila o prehodih. Mene zgodovinske ekonomske študije prehode iz agrarne v industrijsko, v postindustrijsko družbo popolnoma neproblematično prikazujejo kot nekaj naravnega, kar se dogaja, v bistvu ne dajo v kontekst nekih razmerih hierarhij in moči, da se pač to prikazuje kot neko strukturno, da se to prikazuje kot strukturno nasilje, strukturnim nasiljem se pa industrijske delavke in delavci soočajo tudi potem, ko industrija ni več, zaradi številnih družbenih reprezentacij, ki so v bistvu tukaj danes. In naša vloga je, da razbijamo, da prinašamo neke druge poglede. S to pa se moramo z ljudmi pogovarjati in objavljati še kje druge in, ne vem, organizirati različna srečanja. Nam manjka urodi res. Jaz vidim, zdaj sem bila na jugu Chicaga v enem deindustrializiranem predelu, kjer pač se vzpostavlja, tam je sicer čist druga zgodba, pač tudi tega civilnega delovanja, teh zgodovinskih društev, ampak se vzpostavlja ena zgodovinsko družbo in se industrijska dediščina kaže kot en prostor redefiniranja številnih identitet posameznikov kot tudi lokalnega prostora. In to so začeli vzpostavljati industrijski delavci in zdaj v bistvu to furajo predvsem otroci industrijskega delavstva. Ampak tako se mi zdi, da pač fizični prostori, vzpostavljanje skupnosti in pa v bistvu nekako, ja, neprestano mene to tudi mogoče zanima, zato skozi govorim, da v bistvu je treba neprestano jeti nazaj, se v preteklosti pogovarjati, ampak krati pač seveda vedeti, da so različna kulturna razumevanja, tudi to, kako približati ljudem neke določene zgodbe, je treba veliko bolj premisliti. Mateja, se spomnim, da smo se, mislim, da pri svastiki na Pokopališkem zidu, pa verjetno še ob kakšnih drugih priložnostih, pogovarjali tudi na nek način o tej podlagi, ki obstaja v družbi za nek upor, o alternativnih razmislekih, o tem, kako je v začetku 20. stoletja vsem obstajal nek širši nabor idej, ne? Mogoče ideologij, ki so bile problematične same po sebi, ampak so lažje olajšale kritično razumevanje drugih nasprotnih ideologij. Kako na to danes gledaš, oziroma kje smo danes, oziroma kaj, kjer del zgodovine nam manjka, če kakšen? Ja, čas 30-ih let je bil čas političnih ideologij, danes je prevladujoča ideologija potrošništvo, ki je uspešno znivelizirala vsa, jih naredila benigna na nek način, politična gibanja. Če se vrnem k Nini in Žigi, še samo kratka replika glede akademskega sveta. Menim, da je akademski svet danes zelo samozadosten in zaprt sam vase in kot takšen ne more bistveno pomagati človeštvu pri prehodu v novo dobo. Seveda pa pri tem računam na posameznike znotraj tega nekako vase zaprtega sveta, plenilstva, neke projektne tekme. Ne? Kajti artikulacije so seveda pomembne za, in na nek način predstavljajo most v novo dobo. Ne? Čeprav tisto osnovno nekako, ko si govorila o uporu, upor seveda ne prihaja iz akademske sfere in tudi ne od intelektualcev. Ne? Prihaja bo od ljudi, ki jim o uporu ne bo treba veliko razmišljati, zato ker jim ne bo preostalo drugega. Zato ker bodo ostali brez svojega družbenega mesta ali pa so že ostali. In ko bo kritična masa teh ljudi dovolj velika, se bo upor zgodil. Ne? Pri tem pa seveda bo zelo važno, katere artikulacije bodo v javnem prostoru prisotne in katere bodo močne in katere bodo najmočnejše, zato ker tiste bodo kreirale nove poti, nove družbene pogodbe in tako naprej. Ne? Zdaj,
V času pred drugo svetovno vojno je na Slovenskem, seveda med političnimi ideologijami, prevladoval komunizem, na Štajerskem pa v veliki meri hitlerizem in pa deloma tudi na Dolenjskem. Šlo je za agrarno, seveda, državo, nekaj zmeraj moramo, kar lahko sama menim, humanisti, družboslovci, največ, kar lahko damo, ne to, kaj naj kdo počne, nikakor ne, ne, temveč razlaganje, pojasnjevanje neke stvarnosti, kontekstualizacija, ker ta je bistvena. Podatki nam čisto nič ne pomagajo, če nimamo pravega konteksta, ker bodo napačno rezonirali, ne. In zdaj demonizirati hitlerizem, češ, vi pa ste bili hitlerjanci, vi pa ste bili nemčuri, nacionalni odpadniki, to je vse govor znotraj nekih ideologij, v tem primeru recimo nacionalne ideologije. Ne? In vsekakor se strinjam s tem, da danes kronično primankuje občutja skupnosti. Ne? Nisem pa tako prepričana, da bodo nove digitalne generacije iskale ta živi stik, njim je enakovreden digitalni stik. Ne? Pač pred drugo svetovno vojno, seveda na področju Štajerske, je ravno zaradi te socialne note prevladal hitlerizem. Ker etablirana politika je bila v tistem času po svetovni gospodarski krizi začetka 30-ih let tako vpeta, tako ujeta v kapitalske interese, da je bila praktično brez zoba. Ni imela več mehanizmov, čeprav je seveda videla anomalije. Videla je to eksplozivno družbeno stanje, ki je samo čakalo na pravi trenutek. In pravi trenutek je bila druga svetovna vojna. Ko je druga svetovna vojna izbruhnila, je bilo to, ker mi si pogosto predstavljamo iz nekega našega mirnodobnega položaja, da je stanje vojne nek kaos. Pa ni. Je nadzorovan kaos. Je nadzorovan kaos zato, da se velike družbene spremembe znotraj njega dogajajo. Ne? In tako je tudi odporniško gibanje na Slovenskem bilo tako množično, izključno zaradi tega socialnega momenta, ki je bilo pridruženo tej, seveda, imperativu osvoboditve izpod okupatorja. Ampak zavezo, da bomo po drugi svetovni vojni tudi mi, ki to zdaj nismo imeli družbenega mesta, smo bajtarji, smo brezposelni delavci, imeli svojo zemljo, imeli svoje stanovanje, ne, lahko vzgajali svoje otroke, ne da bomo morali biti obsojeni, da če smo mi delavci, da bodo delavci tudi naši otroci, ampak da bomo lahko tako kot recimo Howard Zinn, ki je bil otrok delavcev, nekako se povzpel do profesorskega mesta. Ne. V predvojni slovenski družbi to ni bilo možno, še posebej pa ne v primeru žensk. Ne. In vedno manj je. Ja. In vedno manj ja. Postaje to. Ja. In recimo danes nekako mi je nagovoril ta moment protivojnega gibanja, ne, ki mu je posvetil veliko časa in življenja Howard Zinn. Tisto protivojno gibanje, tisti pacifizem je imelo v sebi socialno noto, je imelo v sebi imaginacijo podrejenih skupin o boljšem življenju, o neki družbeni afirmaciji. To, kar pa danes gledam, to da današnje protivojno gibanje, pa v njem prevečkrat vidim zgolj nek status quo, zadrževanje svojega lastnega življenjskega sloga, zadrževanje svojih lastnih privilegiranih pozicij. Kje je tu empatija do tistih, ki so neprivilegirani, do tistih, ki nimajo svojega družbenega mesta? Današnje mirovništvo tega momenta se mi zdi ne vsebuje. Ne? In je ravno iz tega vidika se mi zdi družbeno manj učinkovito. Ne? Nagovarja zgolj ozek krog ljudi, ne seže globoko v družbo. Ne? Jaz se bom potem na tej točki najlepše zahvalila vsem trem sogovornikom oziroma sogovornicam. Premikamo vsekakor se, vse hitreje se zdi in ta knjiga vsekakor se mi zdi, da je najboljša spremljevalka ravno zato, da se ne bojimo
postaviti se na pozicije, povedati svoje mnenje in vedeti, ja, da neutralnost ni opcija. Tako da najlepša hvala, da ste bili z nami in se vidimo prihodnjič.